Gal ima redko deformacijo rok. Njegovi koželjnica in podlahtica sta zaraščeni, tako da ne more normalno uporabljati sklepa v komolcih, prav tako tudi ne more v celoti obračati dlani in iztegniti rok. Samo do pol. Samo do polovico gre, ne? Pa tudi od ona zlane. Ja. Pa te roke kaj bolijo? No. Ne. Samo tako polnoma ta boli. Ja. Kak pa, ko ješ, a lahko ti sam ješ, pa piješ? No. Ta pa je talas, kak je košarec, pa tak prijmo. Kozarec, ne? Ja, da pa tak prijmo. Tak primeš, ker ne moreš tako obrniti, ne? No. Roke. Njegova mama je nad zdravljenjem na ortopedski kliniki v Ljubljani razočarana, saj naj bi šlo le za vsakoletne preglede stanja, poleg terapij, ki jih izvajajo v Mariboru. Enkrat na leto smo imeli kontrolo, prišli v ambulanto, pogledal, skoraj isti izvid, vedno napisal in to je bilo to. Nikoli niso nič, da bi hrbtenico pogledali, nič, kako se stanje spremenilo, nič kaj. Še bolj pa je ogorčena nad odločitvijo zavoda, ki je lani zavrnil obe vlogi za zdravljenje v tujini. Družina sama je namreč najprej poiskala pomoč na ortopedski kliniki na Dunaju, kjer so rekli, da Galu ne morejo pomagati. Nato pa so našli pomoč pri doktorju Peliju iz Amerike. A Zavod za zdravstveno zavarovanje vztraja pri tem, da so pri obravnavi nove vloge oziroma v pritožbenem postopku ugotovili, da se dejansko stanje in pravna podlaga v primerjavi s predhodno vlogo nista spremenila, kar pomeni, da še vedno velja, da obstajajo možnosti zdravljenja, torej operacije zavarovane osebe v Sloveniji. Starši trdijo, da se je pravna podlaga spremenila. Se je spremenila, ker imamo izvid, da nas pošilja doktor Sohodolča naprej v tujino. Ravno tisti doktor. Tisti zdravniki hodijo, ki smo hodili k njemu do zdaj. Pa je on rekel, da morate iti v Dunaj, na Dunaj ali je rekel samo tujina? Samo tujina. On je nam rekel, da tujina, ni napisal kam. Povedal pa je, da naj damo te Pelejove izvide, pa njegov izvid zraven na zavarovalnico ponovno in da bomo dobili za tujino. Zavod še pravi, da je konzilij Ljubljanske ortopedske klinike naknadno podal drugačno mnenje, torej, da so te možnosti izčrpane. Z utemeljitvijo konzilija, da starši Gala ne zaupajo v poseg, ki bi bil izveden v Sloveniji. In res doktorju ne zaupajo, saj naj bi sprva govoril, da ni nobene možnosti za operacijo, potem pa, ko so že imeli mnenje z Dunaja, da bi se sam lotil. Kak je dobil izvid, je rekel, da on tudi zna to narediti, da je do zdaj že 5 operacij naredil. Predhodno pa, da smo prišli k njemu, nikoli ni tega še delal. Pogovarjala smo se, risal mi je rekel, da ne pridemo z besedami skupaj, sem rekla, da ne, ker jaz pač, če jaz dobim pri nekem zdravniku, da mi takoj pove, da lahko to naredi, imam pač zaupanje v tistega zdravnika. Ne pa v tistega, ki mi je še prej nikoli ni povedal v tem, ne. Vprašanje smo poslali tudi na Univerzitetni klinični center Ljubljana, v okviru katerega deluje ortopedska klinika in ortoped dr. Lovro Suhodolčan, a odgovorov še nismo dobili. Po mnenju Vrhovnega sodišča in Zavoda za zdravstveno zavarovanje ni upravičen do najboljšega načina zdravljenja v tujini, ampak le do tistega, ki ga lahko dobi v Sloveniji. Ogorčenje staršev je v takem primeru razumljivo. Da pa bi Galu vendarle pomagali, so se odločili za humanitarno akcijo z društvom MAUS, ki je pomagalo že mnogim otrokom s posebnimi potrebami. Društvo MAUS zbira sredstva za Galovo zdravljenje na svojem transakcijskem računu. Odprli so SMS linije 1919 za Gala, načrtujejo pa tudi dobrodelne dogodke. Donacije lahko nakažete na tekoči račun društva. Gali njegovi starši pa se že vnaprej zahvaljujejo za pomoč.